Gremo. Krožimo. Obrni proti progi. Gremo na stezo. Na stezo, počasi. Počasi, do konca, Marko. Do konca, Marko. Do konca. Obrni. No to pot je štart uspel. Tretja točka sporeda. Gimnazija Franca Miklošiča Ljutomer pokrovitelj. In to je dirka Gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer. Kajti v sulkiju sedijo sami nekdanji dijaki. Maturanti različni generaciji, odlično pa štarta Ricky Vejalar z Davorinom Puharjem, 30. generacija maturantov, na drugi poziciji že Jasper HV z Vito Šadlom, 43. generacija gimnazijcev. Lady Luna je odlično poštartala iz najdaljše razdalje 2200 metrov z Renejem Hanžekovičem, Rene pa 31. generacija. Prav tako na četrtem mestu odlično Apofis z Markom Jurešem, 39. generacija ljutomerskih gimnazijcev. In v ozadju še Romi Emes z Mitjem Slavičem, 41. generacija. Tako da spremljamo pet nastopajočih v tej dirki. Štart je bil z notranjosti oziroma z notranjosti hipodroma, eni z nekoliko daljše razdalje kot tisti iz prvega polja, v vodstvo pa še zmeraj Ricky Vejalar z Davorinom Puharjem, vendar že ogroženo prvo mesto, kajti Jasper z Vito Šadlom je že napadel vodečega, v ozadju odlično tudi Lady Luna z Renejem Hanžekovičem, ki sta štartala z 2200 metrov, sicer pa vsi so priključili. Apofis in prav tako Romi MMS z Mitjem Slavičem, vse je zraven, še kakšnih 100 metrov do ciljne črte, 1.31, prvi kilometer, seveda štart brez avtoštarta z mesta. Ricky Vejalar, seveda bodo gimnazijci poskrbeli nekdanji, da bo dirka napeta do konca. Ricky Vejalar z Davorjem Puharjem vodstvo, Jasper na drugem mestu z Vito Šadlom, na tretjem mestu Lady Luna z Renejem Žekovičem, na četrtem mestu Romi Memes z Mitjem Slavičem in v ozadju na petem mestu sedaj Apofis z Markom Jurešem. To je vrstni red, od štarta pa z najkrajše razdalje 2140 metrov, odlično štartal Ricky Vejalar, vendar dirka še zdaleč ni končana. Res da so fantje različni generaciji, prijatelji na hipodromskih stezah in izven je. V gimnaziji Franca Miklošiča so verjetno se ukvarjali s kakšnimi drugimi športi, tekmovalni duh ni pojenjal in prenesli so ga na hipodromsko stezo. Lady Luna z Renejem Hanžekovičem pa prevzema vodstvo. Rene pa 31. generacija ljutomerskih gimnazijcev, povedla sta Ricky Vejalar še zmere na drugem mestu, dobro se drži Davorin Puhar z njim, na tretjem mestu Jasper z Vito Šadlom, od iz ozadja pritiska sedaj tudi Romi MMS z Mitjem Slavičem, nekoliko več zaostanka za Apofisa in Marka Jureša. Ciljna ravnina za nekdanje dijake gimnazije Franca Miklošiča Ljutomer, ki letos praznuje 50 let. Lady Luna pa bo slavila v tej enkratni dirki z Renejem Hanžekovičem. Kdo bo drugi? Ali Jasper? Ali... Jasper z Vito Šadlom. Tretje mesto. Romi Memes z Mitjem Slavičem. Na četrtem mestu Ricky Vejalar z Davorinom Puharjem. In peto mesto Apofis z Markom Jurešem.